Jure. Brez zalje narator, ko ne bi mogel nič naresti, prestrmo. In je v bistvu pomagal. Podavitelj reče približno tretjino teži ratraka, ampak brez tega ne gre. Ja, na vsake kvatre se tudi strga. Ja. Takrat je pol malo zanimiv, malo bolj pospeš to, ampak daj, ni panike. Pogremo na kakšen pir, pa je dober. Je pa to, če se slučajno trga, je samo pohan gas, pa v dolino, da se smer drži. Če tega ne bi naredil, pa pa še nekontrolirano. Ne? Pa se pohka zasukal, pa še kakr fartavka dol, pa nič ne veš, kam greš. Jaz sem na udobnem stolu, zdračen mu. Na levi strani volan, na desni je ročica za hidravliko, pa računalnik. Žal je to en kup elektronke tle noter. Ni več kukar včasih, ki je bilo vse na krh. V mojo da že decembra, konc decembra, ko se sneg začne delati, sem ne do vrha, tle spoda. Je pa izkoristil vsaka prilika, da se odela. No. Velikan ga je pa za konc marca. Ampak je treba toliko prej začeti božati, zato je tako velika, da pol cajta zmanjka. Drugače pa človeka veseli to, da vsak dan, konc dneva, sem dan bližji morju.